Joj, mami, a veš, da so Bojanu vzeli vozniško dovolenje. Sej ni čuden, voziš kot manijak. A samo zato, ker vozim hitrej kot vsaka povprečna stara mama, še ne pomen, da sem manijak. Ne, pa se mu jo niso vzeli zaradi hitrosti. Napihuje. Moj bog, alkoholika imamo v družini. Sej sem bil čist mal nad mejo. Ja, ampak to se tako začne. Najprej ti vzamejo vozniško, potem začneš ropat, potem začneš kaditi travo in na koncu še koga ubiješ. Ja, lega, Lawrence, no pa daj se mal pomer, no. Rutinski pregled je bil, vse se ustavil in pač nisem imel sreče, napihal sem in zdaj sem ostal brez vozniškega dovoljenja, tako da nisem nobena grožnja za družbo. A zdaj me pa ne boš več okol vozil? Mami. Ja, vsaka stvar ima tudi kakšno pozitivno plat. Nihino, mami, samo heca se. Me bo pa Lawrence domov pelal. Se mogoče boš imel pa srečo, pa bojo tebe tudi ustavili.